Lepo pozdravljeni. Danes se bomo vrnili v leto 1910, natančneje v Portorož leta 1910, ko je izgledal še precej drugače, kot smo ga vajeni danes. Društvo Roza Klementina pa nam vsake toliko časa obudi tisti čas in z mano so torej predstavniki društva. Matej David Pelhan, soustanovitelj in predsednik društva, Irena Cerkvenik, članica, in Andrej Samec, član društva, ki se ukvarja z kulturno dediščino oblačil. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, na začetku vas moram vprašati, ne vidimo prav pogosto ljudi, ki se takole oblačijo v starejša oblačila. Kako je pravzaprav prišlo do ideje? Kako je društvo nastalo? Do ideje je prišlo v bistvu z eno pustno povorko, ko se je večja skupina ljudi oblekla v oblačila iz recimo začetka 20. stoletja. In to je nekako sovpadalo z obletnico oziroma 100. obletnico hotela Palace do leta 2010. In takrat je potem tudi nastala ideja in zamisel o nastanku društva, ki bi raziskovalo kulturno dediščino oblačil iz leta 1910 oziroma začetka 20. stoletja, točno v Portorožu. Če prav razumem, ste sami tudi eden od idejnih vodij, ste mogoče torej tudi vi bili tisti, ki so bili povorki? Jaz sem tudi eden izmed ustanoviteljev društva in res za obletnico Palasa, 100-letnico Palasa, smo takrat pripravili že prvo oblačilo, ki je bilo potem predstavljeno na Portoroški ploščadi in s tem je začel nastanek društva, tako kot ga vidite danes. Kako pa je oblačilo nastalo? Ali tukaj govorimo o oblačilu, ki je že obstajalo, torej je staro 100 let, ali o replikah? Govorimo o replikah. Tukaj je bila narejena zelo obsežna raziskava kostumov iz takratnega obdobja. Dosti smo si pomagali z knjižnico Fakultete za oblačila in tekstilije v Ljubljani, ker imajo bogato zbirko teh knjig. In v bistvu smo dobili kroje oziroma predloge oblačil, ki jih dejansko tudi hranijo še nekje po muzejih v Evropi. Sicer največji je Secesijski muzej v Pragi in pa potem še Londonski muzej in tako naprej. In v bistvu prva obleka je dejansko res narejena replika obleke iz leta 1910, ki se hrani v muzeju v Pragi. Seveda narejena na malo sodobnejši način, ker takrat vseeno so bile še določene načini šivanja oziroma tudi oblačenja, ni bilo zadrg, so bili samo gumbi, precej korzetov, vseeno spodaj. Ampak izgled obleke je dejansko čisto enak, kot je bil iz takrat. Torej so dejansko kroji še ohranjeni? Kroji so ohranjeni, ja. Kroji so ohranjeni. Zanimivo je tudi, ne samo kroji, tudi zelo natančen opis materialov, kakšne materiale se je takrat uporabljalo. In potem, posebej Praga, hranijo komplet od spodnjega perila, čevljev, nogavic, nakita, vseh modnih dodatkov, vse, kar je pač sodilo k enemu oblačilu. Torej, oblačila, ki jih imate vi, so tudi iz prav leta 1910 ali tukaj govorimo malce o variacijah? Ne, smo zelo, torej zame je kostumografija zelo tanka meja oziroma je tanka meja med kostumografijo in karnevalom, ne. Tako da zelo gledam, da se čim bolj približamo originalom in tako da s tem pač obujemo to kulturno dediščino oblačil. Če prav razumem, vi naredite vsa oblačila? Ja, v glavnem jaz. Sem tudi krojač, tako da s večino oblačil sem tudi jaz izdelal. To pomeni, da greste toliko daleč v avtentičnost, da uporabljate tudi kakšen starejši stroj mogoče? Ne, to pa ne. Sicer pa oblačila, ki jih tukaj vidimo, za kakšno priložnost so se recimo oblačila tedaj? So to vsakodnevna oblačila? Ne, to so večerna oblačila.
V bistvu takrat so ljudje, secesija je znana obdobje bogatije, ne, in takrat posebej premožni ljudje, to je po industrijskem boomu, so bili zelo bogati in tudi v oblačilih niso imeli enega oblačila čez dan, ampak so imeli 3 oblačila, ne, popoldansko za sprehod in čaj in pa večerna oblačila. Mi tukaj predstavljamo bolj večerno oblačila, glamur takratnega časa, ne. Tako da ja, v bistvu glamur in večerna oblačila. Zdaj, kaj pa materiali? Imate enake materiale, kot so jih nosili tedaj? Svila, seveda. Naravni materiali moška oblačila so volnena, bombažne srajce, telovniki so iz brogata ali pa iz kašmirja. Ženska oblačila so bila največji bil svilen taft, mehkejše padajoče svile, veliko čipke, veliko vezenja. Tako. Vezete tudi sami? Ne, vezemo pa ne. V glavnem uporabljamo pri teh oblačilih čipko in pa recimo, če govorimo o vezenju, ampak ni, secesija je poznana po tem motivu narave oziroma tudi girland je bilo dosti in girlande so ročno šivane recimo na daljših večernih oblekah, pridejo obrobljene okrog, tako da precej ročnega dela tudi vseeno, ne. Torej, če recimo pogledamo njiju dva, za koga je potrebnih več ur šivanja? Ja, moška obleka je zelo zahtevna, ne? Tako da bi skoraj rekel, da je bilo več vloženega v moški obleki kot v žensko obleko, ne? Krilo je lažje ja, spojiti. verjetno, ja. Pak ja, recimo, sta primerljivi nekje, ampak vseeno bi dal tukaj več vloženega dela sicer v moško obleko, ne? Koliko pa recimo govorimo za eno obleko, koliko je to ur dela pravzaprav? Odvisno. To je odvisno, koliko je potem ročnega dela, ne. Ta čipka je tudi dostikrat sestavljena, rezana na koščke, pa ponovno sestavljena, šivana, tako da dobimo potem en vzorec oziroma da se uporabi za vrhnji del, za korzet in tako naprej, ne. Mogoče ena obleka, najmanj teden recimo, ne, govorimo, če govorimo po 8 delovnih ur, ne, da je do konca izdelana. Pri tem moram poudariti, da je vedno v kompletu, se pravi tudi klobuk je naš izdelek, ne. V bistvu klobuke osnovo kupimo, ne, in potem z okraski, se pravi čipko, nojevo perje, pa vrtnice naredimo sami, ne. To imamo v bistvu narejene, potem organiziramo v društvu delavnice, na katerih potem se ali dodatno izobražujemo, o bontonu recimo, o uzancah takratnega časa, ali pa tudi recimo klobuke smo imeli delavnice izdelovanja, okraševanja klobukov in takrat pač tudi člani pomagajo s temi stvari. Imeli smo eno tudi javno delavnico izdelovanja klobukov, sicer na novoletnem prazničnem vzdušju v Portorožu, ki je bilo v Skladiščih Solit, tako da je bilo tudi zanimivo obiskano, ne. Ljudje zanimajo take stvari, pristopijo, sprašujejo. Ste torej klobuk izdelali sami? Skupaj z gospa smo ga izdelala, ne, vsak malček, ne. On ga je dokončal. Jaz sem dokončal, tako da smo še to nojevo perje dodali, tako da je malo bolj glamur, ne. Tako je. Kaj pa ostali detajli, recimo rokavice, to tudi sami se šijete? Ne, rokavice. Gospa ima zdaj enostavne rokavice, ne, drugače večinoma so čipkaste rokavice, ne, oziroma ne čipka, ampak kvačkane, ročno kvačkane, tako da večinoma imamo te. So pa recimo zanimivi bontoni tega časa, ne, recimo vidite, da mi dva sva dala klobuke dol, pa rokavice dol, kar moški more ob vstopu v prostor narediti, ne, medtem ko ženska ostane in s klobukom in z rokavicami, ne. Tudi ko gre gospa recimo v slaščičarno, recimo na kavo, ne sme dati dol ne klobuka, ne rokavic, ne. Tako da. Torej, če se kaj umaže, ostane na rokavicah? Točno tako, ja, točno tako. Tudi jesti z rokavicami, ne. Torej, to velja za vse zaprte prostore, ne recimo za zaprte prostore, razen gledališča, recimo v gledališče dame običajno niso hodile s klobukom, ne.
ampak recimo na sprejemih, popoldan, na čaju, na prireditvi, vedno s klobukom, dam seveda. Ne. Spod pa se mogo primerno odzvati, ob srečanju vzamo klobuk, vsaj nakazati, da ga sname dole, pa celo ga v roko prijeti, pa se prikloniti. To je že bonton potem naprej. Ne. Odkot pa dobite vire za... Torej, bonton obstaja viri, prav iz tega časa je ena knjiga, ki zdaj ne vem avtorja resnično, ampak dejansko v stari slovenščini, to je iz tega leta, iz leta 1912, opisuje takrat ne samo bonton višjega sloja, ampak celotnega prebivalstva, kako se obnašaš ob določeni priložnosti. Tako da malo, ko si treba pobrskati zgodovino, pa najdeš te stvari, ne, in dejansko smo imeli ravno lani, ne, Ja. delavnico oziroma sem imel predavanje potem na temo bonton takratnega časa in tega malček tudi recimo ko imamo naš sprehod po Portorožu ali kaj podobnega, da pokažemo, kako se pač gospod obnaša z damo poleg sebe, kako se pozdravi ob srečanju z ostalimi. Zanimivo. Je tudi ob pozdravu potrebno sneti klobuk? Ja. Samo če poznaš človeka ali tudi sicer? Običajno, včasih, ne, to je bilo včasih, so se ljudje sprehajali po parku, ne, na promenadi. Ne. In v bistvu, če si srečal prvič, si mogel klobuk dati dol, ob naslednjem srečanju je bilo dovolj, da si se preklonil, ampak pozdraviti je bilo potrebno, še vedno, še enkrat. Ne. Tudi če je šlo za manjši park? Tudi če je šlo za manjši park. Takrat so o bontonu malo drugače kot danes, recimo. Ne. Ja, danes se že pogovarjamo, včasih malo težko. Ja. Ampak vas je mogoče kaj posebej presenetilo recimo ravno pri bontonu, da je kaj res tako drugače kot mogoče danes? No, verjetno odnos do žensk si predstavljam, da je bil precej drugačen kot danes. So lahko recimo govorile v javnosti? Ja, seveda so lahko govorile. Recimo zanimivo je bilo ravno med gospemi, ne, ko so se družili, ne, se je bilo tudi starejši gospe vedno potrebna mlajša gospodična, mlajša gospa pokloniti, prikloniti, ne, jo pozdraviti. Ne. Starejše dame so imele kar nekaj, ne, veljave, recimo, ne da bi bile mogoče zaradi statusa ali kaj takega, ampak na splošno, ne, spoštovane. Ne. Tako da to je zanimivost. Ne. So lahko šle same na sprehod? Ne, to ne. To je zanimivo, no, v tem bontonu govori, da je mlajša dama, gospodična se pravi, neporočena, lahko šla na sprehod v spremstvu starejše, mogoče sorodnice ali poročene ženske, vsekakor. Ni smela biti neporočena, ne. Tako da je bilo kar določene stvari, ne, zanimivo, ne, da danes to se nam zdi v bistvu nenavadno, ne, ampak takrat je bil to njihov način življenja. Ne. So pa na sprehode hodili samo ob nedeljah, tako malo po korzu, ali je bil to vsakodnevni ritual? Za meščane, bogatejše, je bil to kar ritual dnevni, recimo, ne, sprejemanje ljudi na čaj, recimo, popoldanski čaj, svedlo, do katere ure je, takrat si se lahko najavil, prišel, ali pa se je sprehajalo, razumene. To so bili pač premožnejši ljudje, ki so imeli za vse drugo zaposlene, ki so postorili za vse njihove stvari, tako da so se ubadali sami sabo v glavnem, ne. No, saj vi tudi predstavljate višji sloj, si predstavljam? Ja, nekako, ja. V bistvu Portorož je bil takrat znano letovišče, recimo leta 1910, ob otvoritvi hotela. Bilo je tudi nekaj vil, ne, in to so bili premožni ljudje, vsekakor, ne, premožni iz Dunaja, ne, pa iz Trsta je tudi veliko hodilo, ne. Tako da ja. Torej, že preden se je Palas zgradil, je to že bilo turistično središče? Ni bilo turistično, ampak znano klimatsko.
zdravilišče, ne, v bistvu zaradi klime so si takrat potem ljudje omislili pač vile, ne. Recimo, to je hkrati z razvojem, takrat so tudi brioni nastali, ne, so tudi te iz Avstro-Ogrske pač industrialci kupili v bistvu brione in takrat se je v bistvu ta del Istre oziroma tudi Opatija, Brioni, Portorož. To so te začetki 20. stoletja, ko so se začele graditi te malo bolj secesijske hiše, takrat tudi hoteli raznani, ne. Takrat mogoče govorimo o 1910, naprej govorimo o turizmu, ki je bil v bistvu hotel narejen, ne, v Portorožu. Se vam zdi, da se je ohranilo, kako Portorož vidimo kot obiskovalci, kot domačini, da ima Portorož enak status danes, kot ga je mogoče imel teh 115 let nazaj? Zmajujete z glavo? Ne vem, mislim, da ne. Torej, kaj se je spremenilo? So danes različni statusi ljudi verjetno prihajajo tja, različne profili ljudi prihajajo v Portorož. So takrat tudi že imeli igralnice mogoče? Igralnica, jaz sem spomnil, da je bila Portorož, ampak je bila, mislim, da je bila po prvi svetovni vojni, ker takrat je bil celo, v bistvu je bilo to, hidroplani so vzletali iz Portoroža in vem, da so, sem iz virov sledil, hodili s temi, leteli s hidroplani v igralnico v Portorož, ne. Tako da ja, turizem je bil takrat drugačen, ne. Ni primerjave, turisti takrat so bili samo bogati ljudje, ne, ki so imeli denar, ne. Danes je v bistvu turist lahko vsak, ne, ker turistične storitve najdemo za vsak žep, ne, tako da vsak je turist, ne. Zdaj pa ponudba je pa kakršna je, ne, tako da in turisti so taki, kot je pač ponudba, se mi zdi, ne, tako da. Drži. Kako pa je bil velik korzo recimo takrat v Portorožu? Mogoče tudi to veste, ker se je precej razširil. Ni bilo, to je bilo potem, ko so bili hoteli zgrajeni, so naredili to promenado, ne. Promenada je bila ob morju in sicer tisti del je še nekako zdaj ostal, ker je plaža. Tam so bili tudi plažni objekti. V bistvu se je precej spremenilo, ker je bil tudi hipodrom je bil tam blizu hotela Palace, ne, tako da smo imeli tudi konje in tako naprej. Podoba je čisto druga, ne, tako da. Ali s hotelom Palace pogosto sodelujete? Občasno ob prireditvah, ob obletnicah. Lani so imeli oni, se pravi, razstavo in obletnico smo bili povabljeni, ne, tako da prosimo z njimi te obiske. V bistvu, glede na to, da predstavljamo oblačila prav iz takrat in iz tistega hotela, ne, je naša izhodiščna točka v bistvu hotel Palace oziroma vrt pred hotelom Palace, ne, ker so tudi najlepše fotografije naše, največ ljudi nas v bistvu locira pred Palacom, ne, ker tja nekako spadamo, za reči, ne, če ne po letih, po oblačilih, ne. Tako da, ja, smo kar dosti pred Palacom. Tudi ime vašega društva je povezano s Palacom? Je povezano s Palacom, drži. In sicer Rosa Clementina je ime vrtnice, ki je takrat cvetela v parku hotela Palace. In ko smo raziskovali pač vso to zgodovino Palaca, to smo zaznali in tako poimenovali tudi društvo. Govorite v pretekliku, torej te vrtnice ni več pred Palacom? Rožni vrt pred Palacom so pred par leti kar zanemarili oziroma zamenjali, tako da je bilo vrtnic zelo malo. Čeprav je to zaščiten park, spada pod kulturno dediščino in bi moral vsaj po teh zakonih verjetno tudi ohraniti stvari. Ampak mislim, da so zadnje 2 leti nazaj začeli popravljati in so nazaj zasadili vrtnice, ne. Dejansko so vrtnice en čas izginile, par let jih ni bilo, zdaj so pa nazaj, ne. Takole, da vas še vprašam, to se sliši res zelo zanimivo, ampak kako pa recimo sta vidva kot člana prišla do tega društva? Sta videla ravno dogajanje pred hotelom Palace in sta rekla, tudi jaz si želim tako izgledati in se sprehajati po Portorožu?
Ja, jaz ne, v bistvu. Imam sodelavko, prijateljico, katera je članica, in ko sem šla v penzijo oziroma v pokoj, sem rekla, nekaj moram početi, ne? In pritegnilo me je ravno to, ker pač to obdobje me zanima, mi je lepo, oblačila me pač navdušujejo. In posledično sem spoznala gospoda, smo povabili še njega, ne da. Res, jaz sem tudi tako pričel, ne, ker sem spoznal Ireno, ne, in sem videl, da ona se udejstvuje v tem društvu in me vprašala, če bi tudi bil jaz za to, in mi je bilo všeč. Ne, in sem tudi jaz pristopil in je lepo. Mislim, ohranja to našo dediščino zelo lepo in tudi, bom rekel, se tako dobro počutiš, saj jaz v teh oblačilih. Bi se tako oblačila vsak dan? Jaz ja. Jaz vsak dan ne, ker sem bolj športen tip, ampak tako, to mi je čisto dovolj. Pa poleti verjetno tudi ni najlažje. Poleti je za mene, ja, meni je malo problem, ker mi je zelo, zelo vroče. Ker moški moramo imeti tudi jakno, mislim, soko in je kar vroče. Tako da, ko je tista največja vročina, se upravičim. Tu pa tam, ne. Ja, moški ne morate imeti pahljač, ne? Ja. Ali pomaga tukaj? Ja, pomaga, je kar prijetno. Ampak res je lepo, ko se človek obleče v to oblačilo oziroma takšne obleke in ko se sprehajaš po Portorožu, ti se počutiš drugače, dejansko ubiti, ne? In si, kaj sem, entuziast, navdušen nad tem in seveda okolica, ki te občuduje, ti da dodatno stimulacijo, da si še bolj ponosen na to. Ampak potujete pa tudi naokoli, niste samo v Portorožu, kaj ne? Drži, vabijo nas kar širom po Sloveniji, tako da smo se udeležili že na kar nekaj nastopih po Sloveniji, tudi v Trstu smo bili, recimo, ne. Nas poznajo preko meja resnično, pa tudi veliko turistov nas sreča in turisti so še posebej navdušeni nad našimi kostumi, ne. Obvezne fotografiranje z njimi in tudi zelo jih zanima nastanek, razlaga, tako da imamo kaj za povedati, ne, v bistvu in početi, ko nastopamo. In imamo tako naše delo pa je, da v bistvu v sezoni, ko je pač vreme primerno, ne, imamo organizirane vsak teden sprehode po Portorožu, kjer predstavljamo v bistvu smo jih poimenovali te nastope, srečanje gostov iz preteklosti s turisti sedanjosti. Mi smo gosti iz preteklosti, ne? V bistvu smo kot gosti prišli v Portorož in predstavljamo takratne goste in se srečujemo z današnjimi. Ne? In to imamo enkrat na teden, srehate približno urco in pol zvečer, ne? In se predstavljamo na promenadi turistom. Navdušeni, seveda slikanje in tako naprej. Sodelujete mogoče kaj tudi z turističnim centrom? Tudi, ja. S Ticom zelo dobro sodelujemo. Zdaj nas v navezavi z njimi nas čaka še 2 nastopa v decembru in sicer 7. decembra. 8. so popravili. 8. decembra po Miklavžu in pa 26. že tradicionalno, ko je festival Penin. Smo vedno na Peninah, da zaključimo tudi primerno leto. Ne? Lahko penine tudi med nastopom uživate? Po nastopu tudi probamo penino, seveda. Katero najbolj priporočate mogoče? Letos ne vem, kaj bo. Stvar okusa. Zdaj, stvar okusa je mogoče tudi to, če ni preveč intimno vprašanje. Kaj pa perilo imate tudi iz tistega obdobja? Ali... Ne. V bistvu raziskovali smo tudi kopalke takratnega časa. Ne? Bila je tudi ena izmed idej, ki verjetno je ne bomo realizirali, ker je vse malo preveč intimno, vseeno, ne, za posameznika. Gospod bi se mogoče premislil za poletne srečanja sicer? Ja, meni bi bilo to recimo zanimivo, ker kostumi so bili takrat tudi kopalni, čisto drugačni. To so bile v bistvu ženske, so imeli kot ena krajša oblekica, malo bolj razgavljena. Moški so imeli tudi, v bistvu bo to jumpsuit, ne, kot
potem bodi, recimo, ne. Bodi je bil v bistvu, ne. Pa kopalne kape morda? Kopalne kape, obvezno, ne. Tako da, ja. Materiali so bili drugi, to niso bili elastični materiali kot danes, so bili bombaži, lan in bombaž, ne. Tako da... Kaj pa naredite s čevlji? Čevlji poskušamo najti primerne, dajmo času, ne. Za ženske se ve, kakšni so bili. Lahko mogoče vaše čevlje? Ja, vidimo? malo niso mogoče. Ne. Klasičen čevelj Klasičen čevelj, ker je zelo težko dobiti tistega navezalke, ko so takrat, da bi človek lahko danes kupil. Moraš da delati po meri, ne. To se pravi, strošek je malo večji, ne. Ja, je zelo v tem duhu tega časa. To je bil večerni čevelj, recimo. Drugače pa res, takrat so imeli v začetku 20. stoletja, recimo govorimo o premožnejših ljudeh, so nosili škorenjčke z nizko peto, približno 4 cm, bili so bele barve, bele, črne in rjave barve, 3 barve. Gležnaček malo nad gležnjem z veliko vezalkami, tanka vezalka za zavezati, in to so nosili ob vseh priložnostih, recimo, ne. Potem v secesiji... Čevelj je bil en za cel dan potem? Ja, razen zvečer v secesiji, ne, so prišli taki, kot jih ima zdaj gospa. Tudi zelo, kakšni so bili zelo bogati, s pentljami spredaj, recimo, pa tudi so že uporabljali poldrage kamne, da so dali gor, recimo, ne, tako da malo bolj premožni so privoščili tudi bogatejše čevlje, ne. Moški pa klasičen čevelj, črn. To se ni veliko spremenilo? To je še danes ostalo tako, ne. Torej, vi malo lažje dobite čevlje. Malo lažje, ja. Lažje, ja. Pa sicer recimo takole, ko potujete po Sloveniji, ste kdaj razmišljali, da bi tudi se lotili še katerega drugega obdobja? Mogoče desetletja prej, desetletja kasneje? Po pravici povedano ne. Ker v bistvu je to že potem čisto drugo obdobje. Moda se je precej spremenila, ne. In prej, recimo, secesija je bila nekako, če govorimo 10 plus pa 10 minus, je bila ravno vmes, ko se je začela moda postajati udobnejša, ne. Secesija je že na prehodu iz te, recimo, pri ženskah zelo stroge korzetne linije, recimo, ne, in prepasane in stisnjene v pasu. Secesija ima še korzet, ampak obleka je že malo bolj ležerna, ne. Medtem ko kasneje, potem po prvi svetovni vojni, recimo proti letu 1920, pa se te obleke že popolnoma sprostijo ženske, ne. Niso več tako ohlapne, so bolj udobne, ne. Tako da so to kar občutni in opazni premiki, oziroma tudi vizualno čisto nekaj drugega, ne. Nosite korzet tudi danes? Ne. Kasneje, leta 1910, secesija, to je bil glamur, res višek glamurja, ki je potem nekako upadal, ne. Ni bil več tako, obleke so ostale razkošne, ampak ne na tak način, kot so bile takrat, ne. Ker 1910 je bilo res obdobje bogatstva, potem v industrijskem boomu, ne, in neizmerno so ljudje pokazali, koliko so lahko bogati, tudi z oblačili, recimo. Je bila potem mogoče prav prva svetovna vojna tisti prvi res v konec tega oblačenja? Ja, prva svetovna vojna, mislim, da je nekako potem pač nastopila kriza, ne, seveda ljudje so dosti izgubili, bilo je dosti siromašno in normalno se temu primerno potem tudi moda šla svoj pot, ne. Najlon pa takrat še nismo poznali, kaj ne? Bile so svilene nogavice. Ki so se pripele na vrhu? Ki so se pripele, ja, svilene nogavice, ja. Torej so jih morale, čim se, ne vem, če katera recimo zanosila, pa so se noge malo razširile, morala hitro zamenjati. Tako, ja, tako so bile svilene. No, koliko pa vas je sicer v društvu vsega skupaj? Danes ste tukaj 3? V društvu nas je članov 16. Smo majhno društvo, ne. V glavnem so starejši člani, sicer ljudje, ki imajo čas, to so pač upokojenci, ne.
vseeno, kljub temu, da nastopamo večinoma popoldan, zvečer, je to neka obveznost, ne, ki verjetno ko si razlagam, ljudje, ki imajo obveznosti, službo, otroke, ravno ne morejo privoščiti. Ne. Tudi imamo redna srečanja, sestanke, kjer se pogovarjamo, pač tudi izdelujemo stvari, delavnice in tako naprej. In nekako ni, da je to, članstvo je prostovoljno, ampak nekako v duhu društva je lepo, če sodeluješ zraven, ne, da si tudi na teh. Ste na srečanjih potem tudi tako lepo oblečeni? Ne, na srečanjih smo formalni, ne, sproščeni. Ja, se pravi, če prav razumem, malo drugače, ko imate sezono, ker po zimi verjetno v plaščih pa ne hodite naokoli v plaščih iz secesije ali pač tudi? Imamo tudi, sicer danes iz umetnega krzna, ne. Včasih so bili ženske, so imeli samo krznene plašče, ne, se pravi premožnejši, ne. Tako da v nastopih, ki jih imamo decembra, še zadnji nastopi v letu, imamo tudi nekaj teh oblačil, ne. Tako da sicer so nastopi v decembru bolj v notranjih prostorih, ker tudi zunaj ni več tako nastopov, ne. Ampak ja, naše obdobje je nekje nastopov zunaj, govorimo od marca naprej, pa do recimo konec septembra, oktobra, ne. Ko lahko hodimo recimo v teh oblačilih posebej gospe, ne, mogoče še kakšen vrhnji kos, pač vremenu primerno, ne. Tako da, ja. Zakaj pa se vam zdi pomembno recimo vzdrževati, vajeni smo vzdrževanja kulturne dediščine, stavb, kulturne dediščine, premične kulturne dediščine, na primer v arhivih. Zakaj se vam zdi, da je pomembno tudi kulturno dediščino oblačil vzdrževati? Kot ste rekla, kot vsa druga kulturna dediščina, ne, tudi oblačila spadajo v to dediščino, ne. Da ne pozabimo, kako so se enkrat oblačili, da obudimo to, da pač ljudem, mnogo ljudi ne ve tega, ne, kako so se včasih, ne. To je naše ljubiteljsko delo in s tem, da pokažemo ostalim, je naš doprinos v bistvu tudi kot dodatna turistična ponudba na koncu koncev, ko se predstavljamo po Portorožu, ne. In pač obujanje dediščine, ne. Ste sodelovali že s kakšnim muzejem? Tudi mogoče? Ste dovolj zgodovinsko točni? V bistvu muzeje obiščemo, ne, ampak da bi sodelovali, mogoče na ta način, da si ogledamo stvari, da potrdimo naše delo. Zanimiva recimo par let nazaj v Miramaru, v Trstu, kjer so imeli razstavljene te obleke iz secesije, posojene v bistvu razstava iz Praškega muzeja, ne. In smo videli, da smo na pravi poti, ne, da se držimo teh smernic, ne, oziroma tega obdobja, ne, secesije. Pa če bi si želeli mogoče v Sloveniji kje ogledati takšna oblačila, je to možno v kakšnem muzeju? V Sloveniji je v Etnografskem muzeju v Ljubljani je en del meščanskih oblačil iz začetka 20. stoletja. Depo je tudi v Kranjskem in pa Mariborskem muzeju, kjer hranijo, ampak nimajo stalne razstave, ne. Drugače prav tako glamur, kakor je to secesija v Sloveniji, ne. V bližini je v Gorici na italijanski strani je na gradu muzej, kjer imajo en del zbirke namenjen oblačilom in je par kosov iz takratnega obdobja, ne. Potem pa, recimo, potem so pa že Dunaj, recimo, in tako naprej, ne. Blizu Sloveniji pa ne. Ste mogoče v Sloveniji edini, ki imate tovrstno društvo? Ali lahko najdemo tudi še kakšna sorodna društva? So sorodna društva, ki se ukvarjajo recimo s podobnimi stvarmi, ampak iz različnih obdobij, ne. To je zanimivo videti v Kamniku, ko pride ta praznik narodnih noš, ne. In takrat pridejo te povorke in opaziti resnično veliko društev, ki se ljubiteljsko ukvarjajo tudi z kulturno dediščino oblačil na en način, ne. So tudi društva, kjer recimo na Vipavskem poznam, imajo kmečka oblačila recimo iz tega obdobja, tudi knjige so izdali z podrobnimi opisi recimo, ne.
Tako da je kar obujanje te kulture, ampak na različnih obdobjih in različni nameni, recimo, ne, zakaj so uporabljali ta oblačila, od recimo preprostih pa do, kot mi recimo, malo bolj prazničnih oziroma glamurja. Zdaj, če se tako vračate v preteklost, to pomeni, da ko ste na nastopih, ne uporabljate telefonov? Ne, imamo sicer dva, ki jih imamo zato, da se slikamo, ne, drugače pa ne. Ljudje niso imeli telefonov takrat in tudi gospe jih ne morajo, ki imajo rokavice, ne. Majhne torbice. Ni touchscreen, ne deluje na te rokavice, ne. Gospodje pa tudi nimamo, ne. Kaj pa imate potem v torbici? Robček, šminko, konec. Greste kdaj tudi plesati, takole oblečeni? Vem, da plesov zdaj v Portorožu ni več, recimo v hotelu Delfin še imajo plese. Ne, smo imeli še plesa, ne. Smo pa imeli pred leti izlet, ki smo ga organizirali. V bistvu naše društvo vsako leto organizira skrovno ekskurzijo. In pred leti smo šli na ogled Paladijevih vil, tukaj pa severni Italiji. In smo za eno priložnost na večerji bili vsi oblečeni v oblačila. Tako da to je bilo res ena zelo imenitna stvar, imenitna večerja, vsi lepo oblečeni v oblačila Roza Klementina. In moram reči, da je bilo res posebno vzdušje in tudi sam način večerje je potekal drugače, kot bi običajno. Sej, s čim pa bi se ljudje leta 1910 ukvarjali v prostem času, poleg tega, da bi šli recimo na večerjo ali na V ples? bistvu zelo dosti so kulturni, precej so bili kulturni, gledališče, opera, to je bilo pač takrat. Pa v Portorožu recimo so imeli to priložnost? V Portorožu, gledališče je bilo v Piranu, ki je bilo narejeno leta 1913, se pravi 3 leta za Palasom, ne, tako da ja, tudi na našem koncu je bila ta možnost, ne, v hotelu Palas pa so bili znani plesi, ne, recimo, ne, tako da so imeli možnosti druženja, ne. Pa javni prevozi so bili približno podobni kot danes? V bistvu med Piranom in Portorožem je vozil tramvaj, recimo, ne, tako da je bil javni prevoz zelo urejen, ne. Če pa premožni ljudje so seveda imeli svoje lastne prevozne sredstva, če ne, takrat še v začetku so bile kočije s konji, kasneje pa recimo okrog leta 20 po vojni, recimo, pa so že prišli avtomobili tudi v Slovenijo, ne. Je res, da je zaradi kočij bilo potrebno hoditi tako, da je moški hodil na strani ceste, da ne bi ženska se umazala, če pride kočija mimo? Drži, ja, drži. Torej to danes še upoštevate? V bistvu ob bontonu, ko smo imeli delavnico, smo te stvari povedali, tako da ja, še vedno recimo zanimivo je tudi, če smo že pri tem, pri pravilih, ko se je vstopalo v lokal, ko je moški spremljal žensko v lokal, ni pustil žensko najprej v lokal, ampak je moški šel zaradi tega, da bi lokal pregledal, če je dovolj varen, da lahko vstopi gospa, in potem je vstopila gospa. Ne pa zaradi tega, ko rečemo danes, da je ta prednost, ne. To je bilo recimo, ne, ena zanimivost. Kaj pa pri izstopu? Pri izstopu pa je odprl vrata in je pa šla dama naprej, ne. Recimo, če govorimo o obisku enega lokala, slaščičarne ali pa kavarne, ne. Ker v gostilne niso ravno smele? Ja, recimo kavarne, običajno kaj so bile kavarne ali pa restauracije, ne, ljudje, kot jih mi predstavljamo, so hodili niso hodili ravno v gostilno, v današnjem pomenu, ampak v boljše. Takrat so verjetno dame, oziroma so dame hodile skupaj, dama seveda sama nikoli ni šla v kavarno ali pa na restauracijo, ne. Ja, ne. Kaj pa hoja po stopnicah? Ja, hoja po stopnicah, ne. Je zahtevna. Je zahtevna. Ja, ker se lahko pohodiš obleko in padeš. Če nisi tega vešč, je lahko nevarno. Si potem držite krilo? Ja, si držimo krilo. Ja, pač Tudi za pokažeš dol? malo noge. Tudi za hojo dol? Ja. Ja, ker so obleke dolge, meni so všeč, sploh da so zadaj, da so res
razkošne, ampak to zahteva pač dodatno pažnjo. Kdo pa gre lahko prvi po stopnicah? Je to tudi določeno? Ne. To je v bistvu bil določen vstop v lokalu. Ne. Tako da. Kdaj pa potem prvič vidimo gležnje? So takrat že imeli gležnje skriti čez dan odkrite ženske? Takrat še ni bilo to kratkih oblek, oziroma so bile večinoma vse dolge. In zato so imeli tudi škorničke. Ne. Dnevna obleka je bila mogoče 10 cm krajša, se pravi, da je prišla do gležnjev, ne, ampak je bil škorniček, tako da gležnje je bil vedno pokrit. Ne. Kaj pa pri moških? Pri moških je pa bila hlačnica normalna in vedno pač nogavica v barvi. Tako da, ne tako kot danes, ko so tudi moderne te nadgležnje? Ne. Hlačnica. Kdaj so pa moški začeli nositi dolge hlače pravzaprav? Ker ko so bili otroci, so verjetno nosili krajše. Ja, so nosili krajše. V bistvu že z odhodom v šolo, oziroma takrat, recimo vsaj premožnejši, ki so hodili v te tudi internate, v te, oziroma ko so šli od doma stran na šolanje, je bila že takrat uniforma v šoli, v bistvu je bila obleka. Ne? Tako da so se fantje oziroma dečki že zelo zgodaj spoznali z obleko, ne? Ko so v bistvu prišli od doma in v šolo. Ne? Pa imate sicer vi vsi vsak po eno obleko, po več oblačil? Kako je s tem? V glavnem imamo po eno, nekatere dame imajo po dve obleki, ne? Moški imamo pa seveda eno. Ne? Tako da malček, nekatere dame imajo mogoče malček, eno mogoče malo bolj poletno, drugo mogoče malo bolj težjo za pozimi, ne? Ampak glede na finance vse skupaj, ne, financiramo se nekaj sami, nekaj dobimo dotacije iz občine, nekaj dobimo pač nastopi. Obleke niso poceni, materiali so zelo dragi, ne? Tako da vzdrževanje vse plačujemo sami. Kako pa se jih vzdržuje? To ne gre kar v pralni stroj? Ne gre v pralni stroj, to čistilnica. Ne? Suho pranje? V bistvu te obleke, ki so večinoma svilene, nam pere čistilnica, čistilnica Luci, kjer uporabljajo te encime, tako da je v bistvu ni kemično čiščenje. Ne? Ker kemično čiščenju se svileni materiali dosti bolj poškodujejo. Pa so dostopni sicer ti materiali? Ja, materiali se dobi, tako da to je najmanjši problem. Ne. Ponudba je velika, ne. Cena pa tudi primerna. Naravni materiali so vedno bolj dražji. Ne. Pa to pomeni dostopni, kot morate do Italije, ali se dejansko da tudi tukaj Dejansko se jih tudi tukaj da kupiti. Ne. Pač gledamo, kje je večja zbira, kje je bolj ugodnejša cena in tako. Kaj pa ti majhni detajli, nakit, gumbi, to tudi poskusite? Vse. Gospa ima danes najbolj primeren nakit, ne, to so perle, s katerim nobena takrat ni zgrešila. Tisti nakit je bil posebne oblike, ne, je bil bahat, ampak minimalen, ampak zelo bahat, bogati, dragi kamni, zlato, belo zlato. Ne. Moški so tudi takrat imeli podarke, bil na pečatnih prstanah, pa recimo kravatna igla, ne, z biserno matico na koncu, ne. Taki detajli pač, ne. Nekaj seveda pomembni. Ne. Kaj pa je bila razlika med metuljčkom in kravatno ruto, recimo? To je bila pač stvar odločitve vsakega posameznika, ne. Zakaj se bo odločil je bil pa seveda obvezni del, ne da posebej, ko je gospod šel ven, ne, oziroma se je odpravil na ulico, na gledališče, karkoli. Zvečer, večinoma večer je bil primernejši metuljček, recimo za obisk gledališča ali pa teatra. Ta recimo S-kot kravata, pa bolj popoldanski, recimo za popoldanski sprehod, popoldanski čaj, večerjo. Medtem ko gospod ima kar pravilen način oblačenja, recimo za večerni shod oziroma za gledališče ali kaj podobnega. Vi ste se odločili za, da rečem, športno elegantni stil? Ja, eleganten stil, dnevni, ne.
Zdaj, za kravato pravijo, da izvira iz Hrvaške, to pomeni, da so mogoče to kravatno ruto nosili samo tukaj v regiji ali je se že širila okoli? To se tako širilo. Se pravi, trendi so bili tako kot danes. Tako kot danes, ja. Ja, super, najlepša hvala, da ste nam danes prišli predstaviti te čudovite obleke in to čudovito raznoliko obdobje. Vidimo vas torej, lahko ste omenili 8. decembra. 8. decembra v Portorožu, ja, potem še ponovno 26. pred hotelom Palace Kempinski na festivalu Penini. Pa takrat boste vsi? Ja. Takrat bomo vsi, že vse potrjeno, res je. Super, bomo videli še kakšno obleko potem. Ja. Hvala za vabilo. Najlepša Hvala vam za hvala. obisk. Najlepša hvala. Tako, dragi gledalci, če vas zanimajo še kakšne podrobnosti ali jih želite spremljati, jih najdete tudi na spletu, seveda imajo svojo Facebook stran. Sicer pa, če ste mogoče izpustili katerega od delčkov pogovora, vas pa vabim, da si ga v celoti ogledate ponovno na našem YouTube kanalu Megafon TV. Do prihodnjič, lep pozdrav!